Prvá vrsta. Thank you.
boljšega uvoda v novo sezono tretje sezone oddaje Prva vrsta si ne bi mogli želeti. Mihael Hrostel, Trio, hvala za tale energičen začetek in seveda živjo in dobrodošli v Studiu 13. Dober dan. Mihael, s Triom ste prevozili dolgo pot iz Rotterdama do Slovenije in je prav, da zato za začetek predstaviš zasedbo. Ja, danes imam z sabo oziroma ta teden turneje, preživljam čas na odrih in tudi iz odra, precej z Jeroen van der Leyem na bas kitari iz Nizozemske in George Panajtem na bobnih iz Romunije. Kako dolgo igrate skupaj in kje ste se sploh spoznali? Igramo zdaj že skupaj približno eno leto. Spoznali smo se pa na šoli. V bistvu smo hodili vsi v enem trenutku na enako šolo. Ne so šolci, ampak paralelka. Zračunala sem 80 oddaj, je preteklo, minilo, odkar sva se nazadnje srečala tukaj v Studiu 13, dobri dve leti od tega in v teh dveh letih se je kar veliko zgodilo, ne, na tvoji glasbeni poti. Drži, tako je. Izdal sem v bistvu prav koncertek, na prvem je bil razlog, da sem začel odkrivati tudi svoje solo igranje. In je bil odlična inspiracija in povod za prihajajoči solo album, ki sem ga potem izdal naslednje leto. Danes predstavljate tvoje avtorske skladbe. Prva, ki smo jo slišali, nosi naslov Libido. Zdaj boste napovedali prihod polne lune, ne? Takrat je menda najboljše in najlepše plesati. Tako je, drži. Ja. Naslednja skladba nosi naslov Place of Polni luni. Je pa posledica v bistvu, ko nekega večera nisem mogel spati in krivil sem polno luno in to je bila začetna inspiracija za to skladbo. Mihael Hrostel, Trio. Thank you.
Mihael Hrustelj, trio živo v studiu 13, vodaji prva vrsta. Mihael, pripravljate, napovedujete prihod izid četrtega albuma, tvoj četrti album, to prva dva s triom, pa potem solo album, ki si ga prej omenil, in zdaj spet album s triom. Ja, tako. Nekak bi rad spet zabeležil ta nov zvok. Nekak se tako dogaja, da vsako leto nekaj drugega dodam svojemu zvoku in se mi zdi pomembno, da zabeležim trenutek, pa tudi ljudi, s katerimi ustvarjam. In zdaj je res nekaj čist drugega. Recimo v prvem in drugem trio albumu se še nisem posluževal igranja na efekte in razne pedalke. Danes pa uporabljam precej tega in kombiniram z svojo klasično kitaro. Je veliko dela, da ustvariš nekak prijeten zvok, tako da zalepim z precejšno mero selotejpa vsako špranjo na moje kitari, ampak je zelo zabavno in ne vem, všeč mi je občutek klasične kitare, zato se bom poskušal tega držati še vsaj nekaj časa. In kar nekaj skladb, ki jih danes poslušamo, ne, bo na tem novem prihajajočem albumu. Tako, Full Moon Dance oziroma Ples ob polni luni se bo pojavil na prihajajočem, na prihajajoči plošči, kot pa tudi naslednja skladba, ki jo bomo odigrali. Vse skladbe, ki pa jih poslušamo, pa bodo lahko poslušalci in gledalci slišali še na nekaterih koncertih, ki vas čakajo še zdaj do sobote, do nedelje, kje boste igrali. Ja, tudi to je res. No, zdaj imamo v bistvu tri koncerte do četrtka. Danes po tej oddaji se odpravljamo v Velenje, kjer bomo ob 6. uri nastopili na promenadi. Potem jutri imamo koncert v Mariboru, v KGB-ju in v četrtek v Slovengradcu, v Čajnici, Peč. Vse te podatke in točne ure pa lahko ljudje tudi najdete na moji Facebook strani. Tretja skladba, Eho, Odmev in Mihael Hrustelj trio. Hvala. Thank you.
Mihail Hrustelj, tri je bil danes z nami živo v studiu 13. Mihail, Jerun in George, najlepša hvala za tale super nastop in za otvoritev v novo sezono oddaje Prva vrsta. Mi na tem mestu zaključujemo radijski prenos, preko video prenosa pa nas lahko spremljate še nekaj minut. Za zvok in sliko današnje Prve vrste smo poskrbeli Grega Samar, Tone Jurca, Cole Moreti, Jernej Pogačnik, Ana Skrt in Alja Kramar. Prihodnji teden bo z nami Martin Ramovež. Mihail, ti že nekaj let živiš v Rotterdamu. Koliko let? Zdaj je pa že tak, da ne rabim biti več davčni rezident Slovenije. šest let. In tam se preživljaš izključno z glasbo? Ja, se pravi, igram, imam pa tudi svojo privatno glasbeno šolo, pa na parih glasbenih šolah tudi. Poučujem kitaro od malčkov pa do mal starejših navdušencev kitare. Se v Rotterdamu že napoveduje zima? No, v bistvu je bil vročinski val prejšnji teden, tako da je kar, se mi zdi, da je zima še kar, na, je še kar v neki... Ampak bomo vseeno zdaj poslušali Vivaldijeve štiriletne čase zimo, ne? Tako, prvi ja, stavek s tvojim aranžmajem. Ja, drži. Izvolite. Tako je. Thank you.
Miha, da ne bomo iz poletja skočili kar v zimo, za konec še ena bolj jesenska, ne? Tako je. Odigrali bomo kot zadnjo skladbo, skladbo Raindrops, dežne kapljice. Ogromna inspiracija, v bistvu glavna inspiracija je bilo prav deževno vreme na Nizozemskem in sestavil sem to skladbo na podlagi dveh kapljic, ki sta udarjale v mojo okensko polico. Ne? In mogoče na brzino demonstriram, kak je ta proces potekel, če smem. Izvoli. Se pravi, ta ležim na post in kar najkrat, shit, spet dežuje, ne, kva zdaj. Enač, kura, no, bom pa probal. Pa gledi sem neko knjigo, sem bral nekaj, zajezdi vsako priložnost, kakor, ajde, pa grem, no, in sem pol transkribiral v bistvu ritem ene, ki je bilo, sam da si prišljem. Ta prva je bila pa... No, ena je bila taka malo bolj debela kapljica, ena je bila pa pol taka malo bolj tanka. Ne, in pol po nekem čudnem naključju je bil to v bistvu bit v nekem štiričetrtinskem taktu, ali kva je svem, in pol je prišel v bistvu takle groove ven. To je bila v bistvu baza za skladbo. No? In zdaj s triom? Ja, in zveni zdaj... Zveni pa takole. S triom zveni pa takole. Oh.
Mihael, Jerun in George, še enkrat hvala za tale super nastop in se vidimo na koncertih. Najlepša hvala.